Oh shit, what's poppin', Ashka? It's okay now. Calvin Klein on my dick, yeah. Calvin Klein on my bitch, yeah. Una je. Zdaj se sedem. Jaz sem se glika zbudila. V glavnem, danes je 9.3. 2.18, petek je. V glavnem, danes sem se odločila, da bom vlogala, zaradi tega, ker je bijalo dugme. In gremo na ta koncert jaz mami pa Neli. Jaz mami pa Neli. Bo bolj mi to šolo, se mi tukaj da. Pa da bori, tam imamo 4 ure, tako da to bo šlo hitro. In ja, prav prijem domov, možda malo potuš. In pa počas mazati in del. Tudi se bo, da bo ta vlog, mislim, bo zanimiv, zihar. Zdaj, kaj da imam masko, no. What the fuck. V glavnem, tako da, ja. Ono še kaj se poveja, jaz mislim, da ne. Zdaj, tukaj se mi je dal vstav, tukaj se spala. Ampak mislim, da sem... Petak. Ampak tukaj sem vesela, ker je petak. Petak je. Tale noht mi skozi odpada in na drugi noh isto. In sem pokritil ponedeljek, da ček se Neli, da mi bo prav. Pa da mi ne odpadil, ker danes teden imam spet noht in to, ko mi čakam. To bom še eno. You talking, ali se. Tako da... Ja, začnimo ta vlog, ne? Včeraj je bilo Valentinovo in lejte, koliko lepih rožic. Tele sem jaz Neli kupila, pa tele sem mami kupila, pa še tam ena. Tole, te 3 smo pa dobili od frizerke, ki smo šle. In koliko so lepe rožice, tako toliko so lepe. Ja, in jaz sem si 5 kitk, ponad si zmeri 4, ampak sem se dosto, mislim, če odločila, da imam 5, da je malo drugače. In je ful lepš in ful boljš. Ja. Ja, to je ta sunček. Kako sem jaz vesela, ta sneg ne se čim pristopi, kaj gled več ne moram. Kako je bilo mrzlo? Kako je bilo mrzlo, grozen, pa kako je skozi sneg padel, sem blizu, no bo spoh pomlad. Ampak hvala Bogu, lepo bo zdaj skozi sonce ali pa dežko, da bo ta sneg šel v stran in se že začenja te topli dnevi, te visoke temperature in jaz se to tako veselo počutam in da sem se ful zapo. In jaz imam tako še 20 minut časa, da se zritam in upam, da mi bo ratal. Ampak ja, tako sem vesela, kad danes bo 11 stopinj, to je tako wow, že pač. Še malo pomad, pa bom poleti. Fulko mi čakam, ampak ful se ima dobro početen, ker sem sončel, ono, kad ga toliko časa ni bilo. Ja. Zelo prej se mi je ratal zritat, ampak hočem vam pokazati, da še na Neli očevi dobila new babies. A zdaj. Lahko pogledam. Oh my god. Hvala mene na to. Oglavnom, koliko so besne. Koliko so besne. Ful. Oglavnom, dala je 120, ampak je bil pol včeraj popust. 15%, ja. In... Pa malo manj dala. V glavnem kupila jih je v Snickersu. V glavnem je pa samo otroški. Tale, se pravi... Troški? Ne. V glavnem na troško model, ko kaj nečem jih je kupila, ker jih imajo samo tam. V glavnem zdaj za pač proženinske pa tako, ali kaj nečem jih še niso dobili. Ampak pač jaz si jih ful želela in jih je šla logiča kupati. In je šla provati in je probava med temi pa še med enimi. Ampak meni se bilo ne malo lepše, ampak rece, da ni te bolj paše, v glavnem skoraj ste kam maksice. Ampak ja, ampak lahko pogledate tako, normalno so hude, pač žal besedno. Ura je zdaj 20 do enih in sem prišla domov pred parimi minutami, v glavnem ob 12 smo imeli konc in sem šla že šla pelat. In zdaj sem končno doma. Vikend se začel. Oh my god. Vglavnem, ful sem vesela, tako končno, ono. Se dihamo, ne se ne, no, vglavnem, tako da jaz zdajle bom šla pojest. Pico imam. Prekršilen dan. No, vglavnem, pa počas potuš, pa počas mazat. Tako da, ja.
Look, svetlo. Si videla, sem imela gor lip mask od Rose, ne vem kaj. V glavnem, ja, to je bila zadnja zoda, sem uporabljala. No, glavno, zadnjo sem uporabila in ja, v glavnem, vse je ful fajn, upam, da si je kdo to naročil. Tako da jaz zdaj imam pa ga tole črno maskico. Jaz teguje. Drugač bo ura pa 4 in ja, kamar se bom mogla iti rilat. Ja, ful sem žal se, kad danes nekaj bo fitness, ko bi ful šla, ampak kaj naj? What can I do? Nothing. Oh my god. Ne znam, kaj če bila. Se predstavljati, kdaj je mene tako govart. Ne da se mi trihtati in sploh ne vem, kaj ne oblečem. In vidim, da bomo na koncu tukaj hitele. Kaj grozen, grozen. Ne vem, kaj ne oblečem, moram malo premisliti, ampak ja. V glavnem, kaj se pa zdaj zgodilo? Ena sošolka mi je poslala za tušo v Tekbaru. V glavnem, če kdo ne ve, kaj to naj si greste, lahko napišete na Facebook Amorko v tušo v Tekbaru, boste videli tudi njihovo stran, pa pač tam video v glavnem. Ampak da vam nakratko razložim, to v bistvu tako, že 4 leta ali koliko časa je v tem leti volil. V glavnem, ni omejena starost, lahko prije starši, v glavnem ni važen. Ob 3 se začne, 22. junija je. In do 2 zjutraj potem, pač prvo je čez dan, pa imaš pa pač nočno, lahko imaš pa celodnevno, da vzemaš, v glavnem to je tako, da pač tečeš ali nekaj, ja, in te pač je tako z barvami in pa si cel odbaral in ful bolano. In mi je sošolka poslala, ker je pač tata glavni ali nekaj napisal v glavnem, da pač blogerke in vlogerke naj se pač javimo v zasebce, ne sem ravno, pač jaz bi ful šla, še nikoli nisem bila, ampak pač vem, kako izgleda, ne. Ampak sem ravno, jo, 30 evrov za to, ampak pač si verjetno bi dala, a ne, ampak pač poslušajte, dokaj se ni zgodilo to, da sem se pač v glavnem, napisala sem, da sem vlogerka in mi je pa na Facebook napisal, da pač jaz sem pripravila za to sodelovanje, da dobim 2 VIP karti in gre pač jaz pa Ana, ker so to ful hotle it, a ne, in se na polo pogovarjali o tem, ampak so ravno, joj. In ja, dobim fucking 2 VIP karti in čez približno 2 tedne, koliko mi bojo pa pač poslali neke izdelke, rekvizite, da pač bom promovirala, ne. In se je kada valjda, da sem zada, pač spoh menemo, da to rada delam in to. Tako da ja, pak najbolj sem vse to, da dobim fucking 2 VIP karti, pa se še gledati pod VIP, kaj se paše, da pač paše prav posebna hrana. Potem WC je poseben, v tak VIP prostor, neki za, ne, boljši razgled na odr, pa tako. In jaz, ko sem bila samo na... O, jaz se skoraj začela kričati, presežem, jaz sem tako vesela, ko... tako se vzaj presežem in ja, to sem hodila povedati, tako da. Ima se čas 22. junija, v glavnem pridite v Tivoli, Ljubljana, kaj ne rečem, in se udeležite in se lahko udeležite tega, ker je ful fajn in vam navžal, tako da, ja. Ok, ura je zdaj 6? Zdaj, 6, ja. Ko zgledam velika, ni ful se tako gromazansko počutam. Big hole. Ej! Grda sem si. Grozo. Ko da zdaj 6, zdaj počas že gremo. Ker bo pač kuk 12 tisoč, kuk fulka in da pač prav časa priješ noter. Ker da ga se pa začel bo 8, ko da. Eli? See you, motherfuckers! Yeah! Oh, fuck. Halo, a so tu jaz? Ne, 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 na zdaj je 7 ura. 7, še 1 ura in začnemo. Ne, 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 no. V glavnem, smo prišle počasne. Prišle smo. Še gumele mami. Tako da se počasne začelo. Zgaj, mene hočeš nič pokazati. Ne, ne, ne. Uleka luč. But Jesus.
Čisto se skjeraj, je to. No, glavno, tako da smo v bistvu tretje vrste, tako da smo ful blizu. Ja, pokaži, ja. Ne. Ful, vse sem pokazala. Še enkrat. Thank you.
grm. Mrš me briga, gdje si otišta. Tuk sem zaspala, ko mi gledam, zdaj moram še ta vlog zediti, da bo itak res gor. In ja, v glavnem pač probala tem, da itak smo hodili na en drug bus, ampak je bilo ful polno in pa smo pa čakali na 6, ko smo tako, pač ob 11 smo pa šli na posami, pa smo pure mogli čakati in no, grozen, pač polom s temi busi. Ja, da kaže pa ful fajn, v glavnem teh novejših mus niti nisem to poznala, tako da niti nisem to pela. Ampak pa lune ta stare pa sem bila ful fajn, zanimiv, tako to gledati ful, pa sem se z njimi smejala tudi. Ampak ja, ampak prvo bo tem, da, kakor ste videli, so še enkrat dor, dol in pač pa smo vedeli, da bojo drugi spet gor pošli, ampak da drugič pa nismo pričakovali, da bojo nazaj gor pošli. Tako da, ja, ne li je, pač jaz niti nisem. Ampak ja, je bilo res ful fajn. Ano, ej. Tudi za današnji vlog, dol v infoboxu imate moje socialno omrežje in link od mojega navadnega kanala, tako da pejte si pogledat, naročite se, pritisnite rokce, ki kaže na zgor in seveda ne pozabiti pritisnit tistega, ki vas bo ponoril in vas na moj kanal naročil. Adio, sem Igor. What the fuck? Ja.